Drage kolegice, dragi kolegi, tema mojega prispevka danes je vprašanje, zakaj je Janez Blaj Weiss v nekem prostoru, kjer dialoška pozicija ni razumljena kot močna, lahko uspel deloma tudi zaradi tega, ker je pripadal dialoški strukturi. Kaj si predstavljam pod dialoško strukturo? Verjetno niste vsi brali spisov ontoloških strukturalistov, kjer se ta pojem natančneje razloži. Namreč gre za to, da je pri nasprotni monološki strukturi gre vedno za postuliranje, torej na vračanje k izhodišču, medtem ko dialoška struktura je izrazito nasprotna, torej iščoča. Na neki način gre torej za neko dvopolno delitev, ki pa vendarle, kakor pri vseh dvopolnih delitvah, ne vzdrži preizkusa stvarnosti popolnoma. Gre torej za neko abstraktno delitev na čiste tipe, vendar le od Webra naprej vemo, da čisti tipi dejansko v realnem življenju ne obstajajo. Nobena skrivnost ni, da imamo na Slovenskem zelo radi monološko strukturo. Tisti ljudje, ki so kanonizirani v narodov spomin, so bili tako v politiki, kakor tudi v kulturi, večinoma monologisti. Sam v odnosu našega prostora, duhovnega prostora do Janeza Blaja Weissa, ne vidim torej toliko težave v nekih torej površinskih, ideoloških zastranitvah, ampak ga vidim predvsem v prevladi monološke strukture, ki generira takšen način mišljenja. Pri tem monologisti drug drugega čisto dobro razumejo. Navsezadnje Ivan Prijatelj je imel o Antonu Mahniču zelo pozitivno mnenje. Konec je slogaške dobe, dobe, ki klepa um, ki torej onemogoča, da bi vsakdo razvil vse svoje energije. Torej, Mahničev nastop označuje kot pozitiven, čeprav se seveda niti malo ne strinja z njim, vsebinsko. Ampak takšna je tudi njegova literarna zgodovina, torej zgodovina, ki generira junake. Torej, moja temeljna teza je, da je Blaj Weissova težava predvsem v tem, da pripada vendarle dialoški strukturi in da je to pač v nasprotju s tukaj uveljavljenimi predstavami o tem, kakšen naj bo narodni voditelj. Ampak ravno zaradi tega, ker je Blaj Weiss vendarle v temelju bil dialogist, je lahko odigral takšno vlogo. Ne bo zabimo. Ob 70-letnici je pomembno rekel v nekem precej izrazito moškem času, da zedinjena Slovenija ne stoji samo na možeh, da stoji tudi na ženah slovenskih. Verjetno takšne afirmacije ženskega
v 19. stoletju z takega visokega naslova na Slovenskem nikoli ni bilo, pa tudi širše. Na vse zadnje je avstrijska monarhija, avstrijska cesarska država, prostor, kjer imajo za vodnika anatoma Karla Rokitanskega, ki je v svoji javni oporoki zavračal žensko emancipacijo. Pač zaradi biologizma, ker ima ženska za eno kavno skodelico manj možganov kot moški. Pri tem je pa seveda spregledal, da je tudi toliko lažja, da ima celo pravzaprav več možganov glede na svojo težo kot moški. In to je seveda Bleiweiss tudi objavljal. Ne? Vse smo že slišali o doktorju Samcu in ravno doktor Samec je o tem spregovoril očitno s podporo Janeza Bleiweissa. Janez Bleiweiss je, tega ni treba posebej razlagati, na slovenskem Parnasu videl prostor. Ni bil človek, kakor recimo Stritar, kakor recimo mlado Slovenci, da bi bil tukaj prostor torej samo za enega samega človeka, genija, torej Prešerna. Deluje pravzaprav zelo zanimivo dejstvo, da ko se je seznanil s svojim, recimo temu tako, političnim antipodom, mladoslovenskim prvakom Josipom Vošnjakom, da temu razkazuje Prešernov rokopis. To pomeni, da Prešerna nikakor ni zanemarjal, glede na to, da je v Prešernovo zapuščino vložil dve svoji pismi, da bi pač pokazal, da je bil zelo dober njegov prijatelj, bi rekli, da ga je ne glede na vso hvalo in koristnost Koseskega torej cenil. In takšen odnos bomo našli pravzaprav na mnogih področjih, s katerimi se je Janez Bleiweiss ukvarjal. Morda edino zares monološko dejanje je 1848-49 onemogočenje Leopolda Kordeša, ki je zasnoval pač slovensko nacionalno gledališče kot delniško družbo, pa je Bleiweiss to zelo resolutno, pravzaprav Bleiweissov krog, onemogočil. In to seveda je neka poteza, ki je izrazito monološka. In ki tudi izdaja, da se je čutil prvega med Slovenci. Gledališče v času, ko je recimo pismenost 30-40-odstotna, ima popolnoma drugačno vlogo kot v drugih časih. Gledališče je, če evociram Harolda Bluma, tako zelo pomembno pri tvorbi predstav o človeškosti, da se Shakespeareju pripisuje kar tvorba evropske novoveške človeškosti. Zakaj? Se gledališče je na vse zadnje tudi edini prostor, kjer se vrhunska kultura srečuje z nepismenimi. Vse druge se pravzaprav ne more. Gledališče je zato tako zelo sugestivno. In Bleiweiss se je čutil tukaj ogroženega. Kajti leto 1848 je prava eksplozija svobode. Nenadoma imajo Slovenci praktično popolnoma razvit in tudi nazorsko raznolik tisk. Od
recimo katoliškega cerkvenega časopisa poznejše zgodne Danice, prek recimo zmerno konservativističnih, vendar ne konservativnih novic, do liberalnih slovenskih novin v Celju, izrazito liberalen časopis, ki verjetno pod vplivom iz jugovzhodnega prostora zagovarja celo ukinitev celibata pri duhovnikih. Skratka, slika je popolnoma drugačna kot v predmarčni dobi. Slovenci takrat pravzaprav pokažejo, da so kot druge skupnosti, ki so morale pač životariti v Habsburški monarhiji. Slovaki imajo recimo predmarčni dobi 6 časopisov. Gre za nekoliko večji prostor, ampak vendarle za Slovencem na neki način primerljiv. Slovenci imajo torej predmarčni dobi en sam časopis v svojem jeziku. In seveda ta jezik je instrument napredka. To je isto vprašanje, kot se je zastavljalo reformatorjem v 16. stoletju, da bodo spoznali pravo vero. Kaj naj napravijo? Ali ljudi učijo bibličnih jezikov ali pa prevedejo sveto pismo? Ali naj izobrazba poteka v ljudskem jeziku in se odvija hitro, ali pa naj ta prostor zaostaja, ker se bojo ljudje najprej učili nemškega ali kakšnega drugega jezika. In seveda vsak pragmatičen in načelen človek bo tukaj seveda se odločil, tako kot se je Janez Bleiweiss odločil. Na eni strani proti lunarnemu jeziku, torej tisti neki pračisti slovenščini, historizirani slovenščini, na drugi strani seveda proti nemščini. Kajti šlo bi zares za izgubo časa v dobi, kjer, kot smo že slišali, kdor s časom ne plava, utone. In Janez Bleiweiss seveda ni hotel česa takega tvegati. Kot na neki način seveda simbolni oče slogaštva je pokazal svojo dialoškost, da ni treba pač naprej razlagati. In zdaj, če se kratko usmerim k percepciji Bleiweissovega položaja pri njegovih sodobnikih, pri ljudeh, ki so ga poznali. Ivan Tavčar ga interpretira 2 leti po smrti, ko se skuša intabulirati na njegov položaj kot narodnega radikalca. Kot človeka, ki je v deželo prinesel razdor. Fran Šukle, elastikar, ga razlaga kot človeka, ki je sodeloval z vsemi, ampak iz pragmatičnih razlogov. Poudarja v svojih spominih, da ni hodil k maši razen k slovesnim mašam. Nikoli ni potreboval nekih spodbud z te strani. Razen torej pri kaki oficielni priliki. Šukle je tudi prvi, ki vidi težavnost Bleiweissovega položaja, ker slovenski narod pahnjen po tej eksploziji svobode spet v položaj narodnega gibanja, ko ima samo še 2 časopisa nekaj časa. In pozdravlja pač njegovo to odprtost na vse strani, sposobnost pritegovanja.
Na vse zadnje, v novicah objavlja Levstik, ki je Bleiweisa vse prej kot ceno, ki je trdil, da bi očka moral sam na voz sesti, pravzaprav, da so ga celo posadili na voz in samo hi bi moral dejati, pa še tega ni dejal. Na drugi strani, seveda torej, recimo Trstenjak, ki Vošnjaka svari pred tem, da gre v Ljubljano, ker pravi Bleiweis in Kosta, ti že žago pilita, da te bo ta požagala. In ostani raje pri nas, v naši deželi. Ampak kdo je Vošnjaka vzpodbudil, da je odšel nazaj v rodno Vojvodino Štajersko? Prav Bleiweis. Na tistem srečanju, kjer mu je kazal Prešernove poezije. In seveda, v takšnih časih se je Bleiweis moral spoznati na marsikaj. Zakar ni bil strokovnjak, ampak ta njegova dialoška pozicija, da je koga kdaj tudi kaj vprašal, ga je naredila za centralno osebo. Zato je seveda objavljal tudi Trstenjakove, recimo, zgodovinske spise, ki so počasi vendarle rasli k resni znanosti. Ne pozabimo, da je Trstenjaka spodbudil sam Jakob Grimm k nadaljnim raziskavam. Da si je dopisoval s Teodorjem Mommsenom. In da je bil Trstenjak pravzaprav samo odgovor na Richarda Knabla, ki je zanikoval obstoj Slovencev, ki pravi, da so Slovenci nastali, da se jih je izmislil, torej Primic. In ta šola je potem seveda v nemškem svetu, pozneje pa seveda preoblečena v neke retro stile, prišla kar precej daleč s svojimi pojmovanji, ki pa so seveda na ravni te dogme. Tako kot je seveda dogma tisto, kar je zagovarjal Davorin Trstenjak. Pa vendarle, na koncu je Trstenjak gotovo prišel do znanosti in je kot tak tudi citiran pri Wurzbachu. In Teodor Mommsen, recimo Knabla, ki je tako zelo občudoval Teodorja Mommsena. Torej, Mommsen pravi v Knablu, da je znanosti vendarle več prispeval s svojimi kratkimi nogami kot trdobučo. In seveda, če pogledamo še nekaj, zakaj je Bleiweis lahko bil torej nesporni prvak prvakov. Zakaj je lahko torej nemški poslanec Štral napisal na njegov račun Löwe oder Katze, du fürchte meine Tatze? Torej, ali si lev, ali si maček, boj se mojih krempljev. Zakaj so ljudje Bleiweisu verjeli, drugim pa seveda ne? Brez poznavanja tedanje mentalitete, ki daje zelo veliko na tisto, če mora se reče, čast, zvestoba, pa tudi dobrosrčnost, brez tega ne moremo razumeti Bleiweisovega uspeha ali neuspeha. Torej, če primerjam še jaz Bleiweisa in Dežmana,
ki je bil nekaj takega v tedanjem mentalnem podnebju, kot je Menziger napisal Vetrogončič, ki je zamenjal identitet kar veliko. Najprej Hud Slovenec piše Proklete grable, potem nek Nemcem prijazni Slovenec, na koncu seveda čisto jasno Nemec. 31. julija 1887 je tisti znani govor Und du, Altvater, Triglav, streckte deine Hand, schützend über unsere deutsche Erde. Unsere deutsche Erde. Naša nemška zemlja. On je zamenjal nacionalnost. On ni ostal pri tem, da bi bil Nemcem prijazen Slovenec. In seveda se je tega sam zavedel na koncu, ko je umrl razočaran, da ga pač vsi zavračajo. Da počasi preidem torej k sklepu. Ameriški predsednik Dwight Eisenhower je nekoč govoril o tem, po kakšnih kriterijih je treba izbirati voditelje. In na prvem mestu je karakter, na drugem sposobnost, na tretjem odgovornost in na četrtem izkušnje. Karakter, razen tistega zdrsa pri Kordešu, tukaj je Bleiweiss položil izpit. Sposobnost, če pomislimo na svet, ki je od živalskega dela odvisen, torej človeška blaginja odvisna od živalskega dela, jasno tudi. Odgovornost. Ni treba razlagati, da je bil za vse kriv, ampak za vse tudi zaslužen na slovenskem. In izkušnje, ja, vsi štirje kriteriji so izpolnjeni. Njegovim konkurentom, zlasti Dežmanom, se je zalomilo že pri ta prvem kriteriju, najvišjem, pri karakterju. Potem je postal priučeni Nemec, ko je bil najprej Slovenec. In kar je kaj še bil vmes, ni bil edini, poznamo jih, Gariboldije, recimo, pa še marsikoga drugega, ki je bil najprej navdušen Slovenec, pa je potem postal nekakšen Nemec, pri čemer so se Nemci v Neue Freie Presse norčevali. Ne? Torej, celski Nemci v narekovaju so imeli krasne priimke, ne? Jakš. In pol še Herr Negri se oglasi, ja bolj nemško pa res ne gre, kot pri teh ljudeh. Torej, se jih niso marali, koristni so jim bili, trpeli so jih, to je pa tudi vse na vse zadnje. Ampak vse so tudi Slovenci skozi usta Ivana Cankarja povedali, pač, da je Dežman za nekatere stvari bil čisto koristen in Šukle je podobne stvari govoril. Torej, odkot izhaja Bleiweissov uspeh? Pravzaprav tako kot uspeh vseh ljudi na neki način iz njegove osebnosti. Bil je pač takšen človek, ni bil vrhunec, ampak večina ljudi takoli tako ni v ničemer vrhunec. In Bleiweiss je tem ljudem najbolj ustrezal in je tudi najbolj pomagal. In zato je tudi uspel in za njim je nekaj ostalo. Za mnogimi v njegovem času ni ostalo nič drugega kot
izpraznjena beseda. Hvala lepa za vašo pozornost.